Hej, pozdravljeni, osmošolci. Kako ste kaj? Kako vam poteka to nenavadno oziroma malce nepričakovano šolanje oziroma šola na daljavo? In nekateri pravimo tudi šolanje na domu. Nič, tako se je v letošnjem šolskem letu vse obrnilo na glavo in našli smo se pred neko novo situacijo, kateri pa bomo mi seveda kos in bomo uspešno preplavali oziroma prebrodili to manjšo krizo. S tem učenjem na daljavo se srečujemo že skoraj da dva tedna oziroma dobro dva tedna, tako da ste ga že vajeni, uporabili ste različne metode, načine dela, srečevali ste se z različnimi nalogami, tako pri drugih predmetih kot pa pri geografiji. Ampak pri vsem tem je potrebno včasih tudi malce podpore oziroma pomoči učitelja, zato sem se odločil, da vam posnamem en krajši film, ki nas bo popeljal čez današnjo učno snov. V prejšnjih tednih oziroma v letošnjem šolskem letu smo spoznali že en dobršen del sveta. Naše potovanje se je nazadnje končalo pri Južni Ameriki, to ogromno celino smo spoznali na še klasičen način v šoli, sedaj pa nas čaka nov korak oziroma novo odkrita območja. In sicer, sedaj se odpravljamo na območje Avstralije in Oceanije. Odpravljamo se dejansko, če gledamo z vidika Evrope na eno najbolj oddaljeno območje na svetu, ki mu Angleži slikovito, ravno zaradi te oddaljenosti od Evrope, pravijo območje oziroma dežela tam daleč spode. Tako, in prva snov oziroma prvi cilj, ki ga moramo osvojiti pri Avstraliji in Oceaniji, je dejansko lega oziroma delitev tega ogromnega območja. In to snov bomo danes poznali skupaj oziroma s pomočjo tega videa. Tako, za dobro delo pa je najboljše, da si pripravimo vse pripomočke. Za pripomočke, ki jih boš potreboval danes, jih najdeš oziroma so na voljo na mojem Padletu za geografijo 8. razred. In sicer najprej si pripravite tako delovni list, ki je naslovljen z naslovom današnje ure, Avstralija in Oceanija. In sicer prva snov tega bo delitev tega velikega območja. Torej, Avstralija in Oceanija, delitev in delovni list, ki ga lahko na Padletu odprete, ga prepišete v zvezek in rešite. Lahko si list tudi natisnete, ga rešite in prilepite zvezek, ali pa, tako kot bom to sedaj v tej demonstraciji počel jaz, ga odprete, si ga naložite na računalnik, izpolnite preko računalnika, potem, ko je dokončan, natisnete in prilepite v zvezek. Tako, to je prvi korak, vendar, kot veste, za uspešno delo pri geografiji je nujno potreben tudi zemljevid. Zemljevid Avstralije in Oceanije, ki ga bomo potrebovali pri tej uri, pa najdete v našem samostojnem delovnem zvezku, tako v samostojnem delovnem zvezku in sicer na strani 114, 115, kjer se nahaja zemljevid Avstralije in Oceanije. In na tem zemljevidu bomo prikazali oziroma bo potekal prikaz, kje se nahaja to območje oziroma kako to veliko območje Avstralije in Oceanije tudi razdelimo. Tako, mislim, da smo pripravljeni in da lahko začnemo z delom. Kot je že zapisano v delovnem listu, je območje Avstralije in Oceanije razdeljeno na dve večji enoti. In sicer, prva enota je Avstralija, ki je najmanjša celina na Zemlji. K Avstraliji prispevamo tudi tukaj na jugu otok Tasmanija. Tako. Torej, prvi del, prva enota je Avstralija. Druga enota pa je Oceanija. Oceanija je eno ogromno območje v Tihem oceanu, ki sega nekako od Havajev, torej otočje Havaji, ki so geografsko del Oceanije, politično pa spadajo pod Združene države Amerike. Oceanija se potem po Tihem oceanu nadaljuje vse do Azije, poteka po severni in vzhodni meji Avstralije, tako, in se potem
konča oziroma razprostira vse do Nove Zelandije na severu in potem nadaljuje svojo pot oziroma to območje obsega celotno območje Tihega oceana, skoraj da vse do zahodne obale ZDA. Tako, torej to sta ti dve geografski enoti, Avstralija in pa Oceanija. Zaradi svoje velikosti oziroma tega res velikega obsega, ki ga predstavlja Oceanija, pa Oceanijo potem razdelimo še na tri manjše enote. Prva enota se nahaja severovzhodno od Avstralije, in sicer to je Melanezija. Melanezija. Melanezijsko enoto oziroma območje Melanezije pa sestavljajo države, ki jih najdemo oziroma jih bomo pokazali na zemljevidu. To so države Fidži, država Papua Nova Gvineja, država Salomonovi otoki in majhna državica Vanuatu. Tako, torej prva enota Melanezija. Naslednja enota Oceanije se nahaja severno od Melanezije in sicer naslednja enota je Mikronezija. Mikronezija, že samo ime Mikronezije nam da vedeti, da je to območje sestavljeno iz številnih majhnih otoških, bodisi so to vulkanski ali pa koralni otoki, manjših državic, ki se širijo od Mikronezije, torej država, ki je dobila ime po tej enoti, država Mikronezija, potem sem spada še država Kiribati, Maršalovi otoki, potem je tukaj še država Nauru ter čisto na zahodu majhna otoška državica Palau. Tako. No, ostal pa nam je še največji del oziroma najobsežnejši del Oceanije in sicer ta najobsežnejši del Oceanije pa se imenuje Polinezija. Polinezija, to je ogromno po površini, res ogromno območje v Tihem oceanu, ki je prav tako sestavljena iz številnih majhnih otokov in otočkov, vendar začeli bomo čisto na jugu pri največji otoški državi Polinezije, to je Nova Zelandija. K Polineziji spada tudi država Samoa, Tonga in pa država Tuvalu. Tako, torej, še enkrat, če ponovimo, ogromno območje Avstralije in Oceanije je sestavljeno iz dveh enot, iz Avstralije in Oceanije. Oceanijo pa potem razdelimo še na tri manjše enote. Na Melanezijo, Mikronezijo in pa Polinezijo. Tako, geografski prikaz te delitve je zaključen, vendar tvoja naloga s tem še ni končana. Sedaj se moramo vrniti na delovni list. Tako, delovni list in predlagam, da si delovni list pripravite oziroma, da ga lahko začnemo izpolnjevati. Tako, delovni list imate pred sabo in vašo nalogo je, da pri Oceaniji izpolnimo oziroma zapišemo dele enote, ki gradijo oziroma sestavljajo Oceanijo. Najprej za eno enoto demonstracijsko prikažem, potem ostali del pa boste rešili sami. Torej, Oceanija, kot smo rekli, je sestavljena iz treh delov oziroma treh enot. Pa zapišimo prvo enoto skupaj. In zapišimo, da je to Melanezija. Tako. Ker pa je potrebno, kot piše v navodilih, pri vsaki enoti tudi navesti države, ki sestavljajo to enoto, bomo sedaj našteli še države,
ki smo jih prej opazili na zemljevidu in spadajo pod Melanezijo. Torej, to so države. Fidži, sem spada tudi država Papua Nova Gvineja. Spadajo k Melaneziji, smo rekli tudi Salomonovi otoki. In še Nala, otoška državica Vanuatu. Vanuatu. Tako. Sedaj pa še vi, sami. Dopolnite delovni list, tako da zapišete še preostala dva dela Oceanije. Pri vsakem delu navedete še države, ki sestavljajo to enoto in pa, kot vam že znano, ko delo končaš, pošli fotografijo na moj naslov za tvojo povratno informacijo. Tako, upam, da je bilo razumljivo, upam, da je bil ta video v pomoč in ostanite zdravi. Adijo!